Pozdravljeni. V nadaljevanju bomo izhajali iz primera 15, katerega delovanje je prikazano tule v brskalniku. V naslednjem primeru, torej v primeru 16, bi želeli izvesti prikaz točk na grafu na tak način, da se najprej polnijo vrednosti od leve proti desni. Ko je naša matrika vrednosti, ki jih želimo prikazati, polna, pa bi izvedli pomik grafa, kot je prikazano tule. Da bo stvar bolj jasna, bi tule pokazal realiziran primer 16. Če zadevo ponovno poženem, vidimo, da se najprej točke polnijo od leve proti desni, ko pridemo do konca, pa se izvede pomik grafa od desne proti levi, tako da dobimo ustrezno prikazane točke. Takole, če gremo v naš urejevalnik kode, bi torej izhajali iz primera 15, le tega najdete na spletni učilnici. Tule bi tako shranili datoteko pod imenom primer 16.html, torej končnica html. Nato pa moramo v zanki loop podati logični pogoj, kjer bomo spremljali, ali je naš vektor y z vrednostmi poln, in dokler se le ta ne napolni, točke dodajamo, ko pa je poln, pa izvedemo pomik. Tako da bi tule v funkciji loop zapisali torej logični pogoj, če je, se pravi, if y.length, torej dolžina polja z vrednostmi, če je leta enaka maksimalni dolžini grafa plus 1, tule prištejemo plus 1 zaradi tega, ker če je platno, torej, če je platno velikosti 10 krat 10, imamo pravzaprav 11 krat 11 točk. Zakaj? Ker začnemo z ničlo. Začnemo z ničlo, torej platno velikosti 10 krat 10. Če bi šteli točke in bi začeli šteti z nič, torej začnemo z nič, ena in tako naprej vse do 10 in naštejemo 11 točk. Zaradi tega moramo torej pri logičnem pogoju prišteti enko, torej max graf x plus 1. No, v tem primeru uporabimo ta del kode, tule, se pravi, na mesto nič odrežemo vrednost in na koncu prilepimo novo vrednost. V nasprotnem primeru zapišemo rezervirano besedo else in tule uporabimo operacijo nad poljem, torej y.push, no in v v tem primeru v matriko vrednosti oziroma v polje potisnemo naključno vrednost med nič in ena. Torej, če polje še ni napolnjeno, potisnemo novo vrednost v polje. Takole, no,
V našem primeru je tako, torej logični pogoj zapisan. Če zadevo še enkrat pogledamo, torej v primeru, da smo dolžino, maksimalno dolžino že dosegli, odrežemo prvo vrednost in na koncu dodamo novo vrednost. V nasprotnem primeru, torej dokler polje ni polno, pa vrednost v polje y zapišemo, oziroma lahko bi dejali prilepimo, oziroma potisnemo s pomočjo ukaza oziroma operacije nad poljem push oziroma potisni. Takole, tule našo datoteko shranimo, pritisnem kombinacijo tipk Ctrl S in pogledamo rezultat. Torej tule zapišem primer 16.html, pritisnem Enter, ponovno izvedem osvežitev. No, kot vidimo, moramo izvesti še dodatno dopolnitev. Pri vrednostih za y bomo tule tole vrstico odrezali in tako še enkrat pogledali, kakšni so rezultati v brskalniku. Pritisnem tipko F5. No, in tokrat vidimo, da se najprej polnijo vrednosti od leve proti desni. Ko je vrednost na grafu polna, pa se izvede pomik. Če ponovno pritisnem tipko F5 v brskalniku, torej vidimo polnjenje grafa od leve proti desni. Ko pridemo do konca, se izvede pomik vrednosti. To je torej realizacija našega primera 16.